Chat, haide! Ce ta, ce pridemo na temule video, do, kaj sem, do 400 lajkov, narediva za Halloween Saro skupaj stream, pa Saro skupaj igrava tole. Če hočete, bo cel cajt Sara na streamu, pa bomo skupaj igrali, ajde, če hočete. Pa kej, ste porgane moje, Domzi tukaj in evo nas, nadaljujemo serijo Bigfoot, tole je zelo četrti del. Če želite pogledati vse prejšnje dele, si pejte pogledati moj YouTube kanal, vse deli so gor. Nec, zdaj pa uživajte v videu, stisnite like, pa naročite se, prijemo do on-site, ajde do 300 lajkov. Nec, zdaj pa res uživajte, pa gremo v video. Evo nas, porgane moje, evo, tukaj smo nazaj v naše kukar lopce, karkoli je to bilo v prejšnji epizodi, če se niste šli pogledati, peti se pogledati, je na mojemu YouTube kanalu. Smo šli malo bolj noter v gost, smo začeli malo bolj raziskvati in ja, odkrili smo kar predvsej novih vasi in takih zadev. In ja, napadil nas je isto Bigfoot, smo imeli prvi tak resen spopad, dobil smo flare gun bullet, ok, let's go. Prvi tak resen spopad in ja, ostali smo v teli kučici noter sred gozda in ja, pojma nimam zdaj, kje je Bigfoot, ampak zdaj bomo iti ven, ker pohan od vas mi je začel pisati kao, da če najde men tale kamp, da je noter, da imaš vse živo noter, no, da imaš tudi shotgun noter, pa take zadeve, pa ne vem, kakor, ne vem, da so nova orožja pa te stvari noter, tako da danes bomo šli res malo bolj še probati pogledati, v bistvu pregledati tale svet, če bomo odkrili še kakšne nove zadeve, pa tudi govorili ste kao za drona, če dam not baterije, da ga lahko vozem, pa take stvari, tako da let's go, to nisem vedel, tako da bomo zdaj to sprobali, pa še, čaka, sem tle že bil slučajno. Pa smo lihko odkrili nekaj novega. Da še nisem bil, ali... Ja, pa sem bil. Ne, ne, tle sem bil, ja. Ne, najtvižen kamera, ja, ker ne moram vzeti. A ja, pogodili ste mi, če ne pritisem... Bigfoot. Slišmo ga. Se sliša zdaj to. Ja, nek tle, ja. Sam dela se dan. Čak, pogodili ste mi, če ne pritisnem... Ja, dejans. Prav ste imeli, evo, če ne potisnem, imamo najtvižen kamero. Iza, dobro ste to mi povedali, jaz to ne pa nikoli skontal. Ok, dobro, sej zdaj ne bomo dobil, kaj že skor dan. Nadzela, ka se dan dela, ka ni Bigfooda neki, moramo res čim bolj preiskati tole, tale gost. Čak, v kjero smer še mi nismo šli. Po teli reki dol. Ok, po teli reki dol gremo zdaj. V bistvu, odkrili smo že dva trupla, se meni zdi. Rabimo sam še eno to truplo najdet. Od teh mrtvih. Medved. Oh shit, jaz raj ne grem. Aj, to je medved. Čak, what? Da jaz raj ne grem tja, če je medved tam. Kva? Kva? Dej! Spizdi! Krvok me zdaj napadu, what? Da fuck? Dej no, že tako sem čist slov. Ko ne se jaz ne... Da mi nam zdaj še un medved ču napadat. Krvok me zdaj napad, no ne, jaz sem čist slov. Jaz sploh nimam vam bene nove te prve pomoči, mi moramo to počas malo najdet. Napišite mi dol v koment, kje lahko najdem še te prve pomoči, ker jaz sem vse porabil, drgač. Zdaj. Aj pa še volk napad, ja ni da zdaj Bigfoot tle. Tle smo že bili. Se pravi, po teli reki bomo nadaljevali dol v to smer, ker še nismo nič odkrili, če se da sploh iti. Ne, tle je vse zaprt, po moje. Ne, tle smo prišli gor, smo te zadeve, pa smo to odkrili že. Ne, nismo. Evo, najdel smo nov dead body. Oh shit, kva je naredil. Kva je naredil, Bigfoot. Odkrili smo nov dead body. Hadi, da slikamo za dokaze. Fuck, kva je naredil. Čaka, ma kaj taz ga za me, ne, nima nič. Past! To je to, to je to. Dobil smo past. Let's go. Čaka, sem en slučajen ta moj karakter, da se mi sam hila. Ne, sam se gotov ne hila. A pa se čist počas. Dobro, pejte vi stran. Vam nič nočem. Aj pa da gremo, čakaj, M je mapa, če gremo tlele nekam. V to smer nismo, a vidite, tle smo vse odkrili, zdaj moramo iti pa tako, v to smer. Tle imamo še ful stvari za odkriti.
Tako da priporočam, da gremo zdaj bolj tja dol, v tisto smet. Sam moram biti pripravljen na noč, a ne? Ker prije Bigfoot me spet začel damagati, jaz imam samo sam... Jem tega medveda bil, sorry medved. Sam nočem, da on mene napade, daj. Najdel smo novo lokacijo, Old Hunting Tower. Ej to. A vidi to spot na kameri, kam je rdeče kaže. To pomeni, da je kamera 5 nekaj zaznala. Daj, hitar. To je to kamera 5. A je, jo? A sem že prepozen. Ne, kamera... Ne, nič niso zaznali zdaj. Prepozen sem bil, stari. A se noč dela slučaj, ne no. Daj, lahko... A mi date prosim nekaj za jest, ali nekaj, jaz sem čist low. Jaz se rabim healat, če ne bom zdaj pospravil. Daj mi nekaj, no, ne metke, daj mi... Prvo pomoč, ali nekaj. Imamo nove dokaze. To je to. Ajde, pičemo tle gor, tle je polha novih lokacij. Ej, koliko ima naš Bigfoot če lajfa, da ga ječ fuk, ej, koliko ima lajfa. Ej, ne seri. Mi smo pa tako, sam še po HP-a. Ajde, daj gremo, Čet, ajde, če pridemo na temole videu do, kaj sem, do 400 lajkov, narediva za Halloween Saro skupaj stream, pa Saro skupaj igrava tole, če hočete, bo cel cajt Sara na streamu, pa bomo skupaj igrali, ajde, če hočete. Ajde, razbite, odvalite lajke in to je to. Čaka, smo tle že bili, gotov, ja. To je še na prvo pomoč, ne, čak. To nismo nič pregledali, metke smo dobili. Se pravi, shotgun se da najdeti, ja. Se pravi, mi moramo v bistvu, če hočemo Bigfoota brz damagati, moramo najdeti nova orožja, da ga, da delajo več damagea. In tako ga lahko brz damagamo, poj. Ok. Daj, jaz rabim nam prvo pomoč, zdaj se noč dela, Bigfoot bo vsak cajt pri nam, to smo že odkrili. Bigfoot bo vsak čas pri nam. Jaz pa brez prve pomoči. Kakva je to ena jama? Chill, chill. Čakaj, tle nekaj. Ne. A maybe v kombiju kaj da imam. Ajde, to smer moramo zdaj odkrivati. Čak, tle mi kaže, da je ena hiša ali nekaj. A to meni poslaja. Čaj, da vidimo tle ta smerokaz. Old Village Radio Tower je tam. Grey Falls. Daj gremo tja, v Grey Falls. V tisto smer, ja. Tukaj imamo eno bajto, kakor. Res nujno rabimo prvo pomoč. Ker zdaj levo noc se dela. Zdaj pa nimam nič. A mu pas naštimamo že zale. Sam res. Uja. Pa tale zvok, ki ga zdaj slište, ker nisem vedel, zakaj se gre, ste mi rekli, da je to kao Bigfoot, ki po drevesih skače. Tako da, vse je možen, ajde. Postavili mu bomo tukaj lepas pred našo bajto. Meso smo dal noter. To je to? Pičemo sem, ker slišimo, da se je ujel past noter. Sam pač purimo ven. Pa začnemo šutat. Prvo pomoč. A če to ustrelim, a raznese? Daj napišite v komen, če kdo ve, če tole ustrelim, če bo raznesel, zato da vem, da mu pas naredimo. Tega nam uslikali. Imamo že polhan evidence. Luči so se pač gale. Zdaj smo tle pri kameri, a ne? Tle, po moj takrat nisem tle še vse pregledal, da vidim, če je kaj prva pomoč slučajeno. Da je to zaprimo. Čak, imamo en listak. Petar, ne moram te najdi nikjer. Najdila sem od njega tale diary, kako se to že reče v slovenščin. Kaj je to že? Zapisnik ali nekaj tazga. Preber ga.
Ampak ne smeš ga vzeti, ti bom zvečer povedala. Se vidva pri waterfallu. Pri waterfallu smo že bili in smo najdel dementa. Ajo nas. Najčest se je začel. Dej ne jebi, dej ne sedi, najčest. Bigfoota slišmo. Zemi džalganiš, okej. Okej. Se pravi, tukaj nam tudi daje na svete, kje bi lahko treb bil in evo. Pa da Rubio je bil treb, vse smo ga najdel, to je to. Metke, no, pa daj mi prvo pomoč, jaz nujen rabim prvo pomoč. Night vision camera battery, dobro, to je dobro. Take zadeve rabimo. Zakaj. A, če pa žgem, okej, to je cool. Jem tle eno od se skrivo. Dost bolano. Ne, daj imemo pa žgan. Pa čakimo ga, sam čakimo ga. Pizda, kaj bi jaz lahko naredil, da bi se nahilal? A mi skoj v backpacku tazga. Meso. Ne, meso ne moram pojest. Zdaj im to kaj umrl, stari. Ne, tle nič nimam. Bigfoot. Tle nek okolje. Gledajmo kamere. To je tale naša kamera pred našo bajto. Mi smo v teli bajti, se meni zdi, ja. A pa v teli. Da vidimo. Kamera 2 je safe. Kamera 3 teče, teče. Noben ga ni, kamera 4. Nema. Wow! Ne me ti jeba, da je spet sam not pačil. A flat gun, kaj ne di? Ne, jaz sem dead. Jaz bom dead, jaz bom dead, jaz bom dead, jaz bom dead. Pust me, Bigfoot, pust me, pust me, pust me, pust me. 10 HP imam, 10 HP imam. 10 HP imam! No way. No way. Dobo nas je, evo, pojedo nas je. Ne, folk. Ja, kaj ne povem, ajde, folk. Stisnite like, da prijemo do 400 lajkov, narediva jutri samo livestream, kjer bova igrala tole igrico. Pa bova dala Bigfoota na manjši health, da bova ga res probala premagati. Ali pa še vsem, lahko bom pa sam delil spet serije naprej, z novo, pač z novom folkom. Ok, kakor veste, let's go.